pozdravljeni na Ljudski univerzi Krško, na še enem predavanju v sklopu prireditev tednov vseživljenjskega učenja v Posavju, ki se s tem tednom tudi zaključujejo. V tem tednu smo, na Ljudski univerzi in pa v sodelovanju s partnerskimi organizacijami koordinirali 117 prireditev, kar se mi zdi, da je kar lepa številka, še posebej za te današnje posebne čase, v kateri živimo. Tako da danes pri nas lepo pozdravljam Alenko Črnenič Prošelj, ki mislim, da jo vsi zelo dobro poznamo, je umestnostna zgodovinarka, etnologinja, kulturna antropologinja, direktorca Posavskega muzeja Brežice in še bi lahko naštevala, bo še Alenka sama kaj povedala. Danes pa bo beseda o tej prehranski dediščini Posavlja, o kulinariki. Mogoče v tej dediščini, ko včasih malo manj ne slišimo, tako da verjamem, da bo zanimivo, ali pa ne, no, kakorkoli, tako da. Alenka, jaz ti predajam besedo. Hvala lepa, Nataša. Zakaj sem skomigila? Ker ko sem začela pripravljati predavanje, sem ugotovila, kako resnično široka je to tema, ne, in kako je prav, da je tako široko tudi zajamemo oziroma je gledamo, sploh mi, ki se ukvarjamo z dediščino kot celoto. Ne. Seveda so v določenih časih določene teme bolj v spredju ali pa tako naprej, ampak sem ugotovila, da te številne teme, ki sem jih tudi kot raziskovalka odpirala v tem mojem življenju, kjer mi je bilo dano res izjemno veliko odličnih projektov, za katere sem še vedno zelo hvaležna, da v bistvu se tako zelo vse povezuje. Tako da jaz se bom trudila, da ne bom dolga, če bom dolga, začnite fajn zehat, ne, ali pa kaj, me prekinte, bomo kaj zapelje, pa kakorkoli, kakšno tako prehransko pesem, kaj imamo tudi kar nekaj. Ker sem res ugotovila, kako v bistvu je vse povezano, ne, in kako je ta tema zanimiva, ne samo z tega vidika, kaj radi jemo, ne, ali pa kaj nam je najljubše, ampak kako nas seveda to skozi dediščino vse tudi zelo lepo opredeli. Tako da sem si nekako zamislila, da bomo se malo sprehodili po različnih časih. Ta beseda palimpsesti je pač zanimiva zato, ker govori o tem nekaj, kar je bilo že narejeno, pa smo malo prepisali in ponovno uporabili, zato jo včasih pač uporabim. Gre bolj seveda za povezavo z najstarejšimi obdobji, s pisanjem na pergamente. Ne? Pergament je bil pač živalska koža in to nikoli ni bilo zelo poceni, zato so včasih kakšno stvar tudi postrgali iz pergamenta, ker se iz kože dalo pa na novo napisali. Ne? Tudi mi to včasih, zdaj, ki naredimo, na tabla se je dalo to najbolj, ne? Ampak recimo pri pergamentih so potem odkrivali, da je bil večkrat porecikliran, to, kar danes odgovorimo, je bil tako bi rekli, trajnostno uporabljen, ne? Ko je zgubil eno vlogo, ko tisto besedilo ni imelo več nekega pomena, je dobilo novo. V kontekstu dediščine pa to uporabljamo kot nekaj, kar je, so preiskovali, raziskovali drugi, pa mi malo na novo napišemo. Tako da to, potem bomo se malo sprohodili po našem Posavju in odkrili te naše posavske zvezde. Potem pa seveda pričakujem tudi vaše komentarje, tudi vmes. Tej gledamo seveda zvezdo letošnjega leta Ivana Ivačiča. To je ena fotografija, ki nam je priskrbela njegova hčerka, Barbara. Ivačič nima pojma, kje je bilo to posneto, ne ve točno, ali je oče nastopil v kakšni oddaji ali kaj je počel, ampak je pa lušna, ne da, je pa tako fajn, ne. Je pa krasna. No, ta kruh je pa seveda simbolizira, ker smo pa res kruhova dežela, ne, z različnih vzrokov, pa bom skušala malo tudi vas skozi to popeljati. Pa upam, da boste na koncu zadovoljni, če ne boste, pa kaj naj zdaj, ne? Tukaj ste, kaj če bo zdaj moje ste, ne, tako bo to. Dobro, torej te palimpsesti, ne, bom večkrat prepisano to, kar dela pri nas na muzeju kolegica arheologinja Jana Puhar. In ko smo se ukvarjali z vsemi obdobji, pač vedno ugotavljamo, kako so živeli, kaj lahko zvemo, se pravi, skozi ta bivališča, potem pa seveda skozi predmete, skozi načine prehranjevanja, skozi razvoj. Ne, in recimo te najstarejše obdobje, sicer mi ostanko tukaj nimamo, vemo, da so lov na bivališčo, ne, in to je recimo eno prizoritev, kako naj bi naši predniki
ulovili medveda, zato da so seveda ga uporabili v celoti. To je recimo trajnostno. No, drugač pa pravijo, da je v bistvu velik premik v tem, da smo postali ljudje in da smo se začeli razvijati tako, kot smo danes, ali pa do danes, je seveda to, da smo začeli, da smo znali krotiti ogenj. To je bilo ključno. To je bilo ključno, da so naši predniki znali ta prvo ukrotiti, da so pač ogenj lahko hranili, ko se je pojavil v naravi, potem pa seveda, da so ga znali tudi sami zaneti. No in to je spet risba našega zbošta akademskega slikarja Gregorja Smukoviča, ki zdaj dela v operi kot scenograf, kjer smo naredili eno rekonstrukcijo in smo se potem v muzeju to učili z otroki, je bilo izjemno zabavno, to, da nismo grad zakurili, ampak nam je uspelo. Ni pa enostavno, tisti, ki ste kdaj ogenj skušali zanetiti, veste, da ni. No, ampak seveda, tudi ogenj bil pomemben v mitologiji, imamo Hefajsta, ki v kovačnici kuje strelo, ampak potem malo še kaj podobnega. Jaz vam ne bom vse brala, ker dobro vidite, če ne vidite, pa itak nepomembno, ker si je par stvari zraven napisani, da lahko vi vmes malo tudi preberete, ni pa mišljeno to, da bom prebrala. No, potem pa seveda imamo že mezolitik, še tudi ni najdišč znani, se pravi ta 10.000 do 6.000, so pa že na Selbine, no, je pa že ta lepa ilustracija in tukaj sem dala to zato, ker takrat udomačimo pse, ker živimo v času, evo Simona, psov, in evo naši psi so domačeni že, koliko je to 10.000, pa 2.000, 12.000 let, je v bistvu res pes, zvesti spremljevalec doma. Čeprav vemo, da seveda je izjemno pomembno začuvanje doma, je pa tudi petelin, to pa veste, zato ker res ga zbudijo, ne samo prva jutra nezarja, pa tudi vsi šumi, vse tisti, ki imate peteline doma, tako da petelin je tudi izjemno, izjemno pomembno žival. Zato je tudi povezana z varstvom pred ognjem, ker so to petelini izjemno senzibilni in so to zelo hitro zaznali. Vse ima neko logično, vse boste videli, to itak že veste. No, potem pa pridemo v ta čas, ko pa imamo že najstarejše dokaze o tem, kaj so naši predniki jedli, kaj se je dogajalo v našem območju in pridemo do teh tako imenovanih jam. Najbolj znana je seveda Ajdovska jama pri Nemški vasi in tukaj vidite že en pogled v našo razstavo. Če bo spodaj polno znakov, ne zameriti, ker seveda zraven bom izkoristila to priložnost, da bom več čas tudi predstavljala naše projekte, ki jih imamo predvsem v okvirju evropskih raznih skladov povezanih v razvoj podeželja, lokalna akcijska skupina z vsemi partnerji tudi, ker veste, da to je zelo, za vse nas je pomembno, da to čim bolj širimo, pa so potem take priložnosti tudi izjemno pomembne in odlične. Tako da te znaki spodaj vas ne motijo, za nas so pa zelo pomembni, da se ve, kaj se nam, kaj se dogaja. No, ta projekt Ajde, vidite tam tudi Ajdovske zgodbe in Posavje, nas zdaj združuje. Tukaj je pa recimo za Ajdovsko jamo bila že kar nekaj vrste premik, velik sreča, da so raziskovali, kaj se skriva v teh posodah. Kaj lahko iz teh posod razberemo. Vidite, da imamo pšenico, ječmen, vrsto stročnic, drobnico, govedo, lovne živali, predvsem pa rastlinska hrana. In pa, kaj so kuhali, zakaj so kakšno posodo uporabili, to se v bistvu vse da iz tega izvedeti. Ampak te glavne sestavine, zdaj mi ne vemo seveda, kako je to zgledalo, tega pa seveda nimamo, je pa fino, da se da. No, tale učeni vrček spodaj nastaja zdaj tudi v naši delavnici kot neke vrste kopija, replika in bo tudi del potem raznih aktivnosti pri Ajdovski jami. To je pač en čist prikaz, odkot je prišlo poljedelstvo in da je najstarejša glinena posoda na Kitajskem že 18.000 let pred našim štetjem, se pravi daleč nazaj. Za nas izjemno pomembno tudi obdobje Keltov, tukaj imamo kar lepa najdišča in imamo tudi fajn podatke, predvsem recimo, ko se mi ukvarjamo z našim prašičkom, takrat je bil že krško-poljski, ne vemo, ampak najdemo seveda že ostanke tudi v kostilju, koli cele živali, ampak recimo posametnih delov pajane in te kelti, ki so pač nekaj najvišjega, imamo kelte, imamo viteze,
kaj imamo pol, pa pa več nobenega, ne? Moramo nekje v 21. stoletju najti. Ampak Kelti so tisti prvi bojevniki, izjemno pogumni, tudi vidite, imajo vse te laseje gor, ne? So imeli frizure takšne. Že te so pokazali na njihovo noč in izjemnost, ne? No in tukaj imamo v Brežicah to veliko najdišče tam, kjer je dom za starejše, pa varovano stanovanje, pa parkirišča, iz tem je bilo najdenih kar nekaj grobov in dva keltska ostanka, dveh keltskih vozov. In pa seveda tudi potem vidimo, kaj lahko najdemo in kaj lahko razberemo iz teh grobov. Zdaj, pri grobovih ne bi lahko imeli posebno debato, naprimer pri staroselcih v Združenih državah Amerike in v Kanadi se to več ne počne. So prav zahteve, da arheologi ne kopljajo več po njihovih grobiščih. Jaz moram reči, da sem kar pristašica tega, ker sicer veliko izvemo, ne, sveda iz grobov, krati pa je, ne, to neko počivališče, ki ga zdaj mi toliko stoletij, tisočletij imamo skrumno. Ne vem, kako bo pri nas, pravi arheologi, recimo tak naš najbližji, najboljslaven je Borut Križ, ne, poznate to veliko izkopovališče v Novem mestu, on pravi, da je res treba delati to s pieteto, ne. In tudi mi to skušamo delati s pieteto, zato pa zdaj tudi o tem govorimo. Smo ravno v fazi, da bo večina tega izjemnega gradiva restauriranega, drugo leto bomo imeli večjo razstavo o Keltih v Posavju in bomo zagotovo tudi to vpletli, no. Mislim, bi se dalo o tem debatirati, kakšno drugo predavanje narediti, ne. No, potem seveda nekaj takih bi vam rada pokazala, to, kar recimo pač vemo, ne, ko včasih mislimo, kaj je že zdaj, vemo, kaj so Egipčani jedli, imamo tudi zelo lepih upodobitev, umetnost nam ves čas omogoča, da prepoznamo, kakšna je bila ta dediščina, kako so, kako je, kje bilo. Ne, recimo Grki, ne, imamo veliko upodobitev, to sicer ne seže čisto k nam, ampak vse pa vpliva, predvsem na to obdobje, ne, ki ga pa imamo zelo močno, to je pa naš Nebiodunum, prvo do peto stoletje že našega štetja, to naše mesto, ki ga lahko poštejemo za prvo Posavje. To sem se jaz je tako malo odločila, ne. Ampak dejansko je res, ne, ker je segalo celoto, ne, recimo celo do Litije, pa do Stične, pa tako naprej. To je v bistvu sicer ena kadilnica, prikaz stalnega ogrevanja, in pa nekaj pač čisto malo, pa tako, no. Predvsem pa je, ne iz Nebiodunuma, nimamo teh podob, ampak od drugot, ne, pa seveda polno še takih podatkov, ne, tudi katere rituale so imeli, ptiče, ribe, recimo tudi v najbrž kakšna taka podobna, kot je tukaj podobljena, se je zgodila tudi v Nebiodunumu, recimo, ne. Vidite, vsaj trije hodi, spektakli, tudi tukaj imamo dokazo za nas, da so uvažali recimo neka živila iz Mediterana in tako naprej in spoznavali drugo hrano, ki tukaj ni bila na voljo. Potem pa seveda imamo spet malo teh problemov z starejšimi obdobji pri srednjem veku, ne, ampak imamo pa kakšne tuje vire, ta je meni zelo všeč, en predal Krešencija, kjer se lepo vidi, kaj se je delalo po posameznih mesecih, ne, in potem tudi lahko to vidimo, da v bistvu dokaj podobno še živimo, a ne, da, nekaj smo malo podeželjo, ne. Mislim, jaz osebno ne, ker mi se ne ukvarjam s kmetijstvom, ampak ne vem, če ste to že naredili, ampak res lepo upodobitev, ne. Vse, kar se počnemo in tega našega prašička se zakolje recimo decembra, ne, tako kot je tudi v navadi. No, potem tudi kaj takega nimamo za Posavje. To je tudi ena zelo slavna slika, kmečka stavba 16. stoletje. Seveda Nizozemci so predvsem znani po tem, kjer lahko iz ene take upodobitve razberemo ogromno, ogromno podatkov. Od posodja do recimo teh ljub, ki jih nosijo, do tega, kje so otroci, kje so recimo godci in tako naprej. Res tak fajn stvari nam omogoča, je to in recimo ta še ena najbolj slavnih, tudi konec 16. stoletja recimo v tistem času, ko našem Posavju, sta tudi seveda Bohorič danes in se sorte se dogaja, Arčimboldo, to ste najbolj živili, neko pač naredi
za vsak letni čas posebno sliko, kaj se takrat raste, ne, in kaj se dozori. Potem ima pa tudi recimo vse štiri recimo ta. No, to je pa en primer, pa moram ga sem to sebe pokazati, ker sem bila na enem dogodku, na enem sejmu, kjer so pokazali, kako recimo se fotografiraš, ne, in potem so oni za to aplikacijo tvoj portret naredili v stilu Archimbolda, ne. Sicer to nisi mogel kupiti, lahko si se pa fotografiral, tako sem se jaz malo nerojno fotografirala, ampak to se mi je tako novel, pa vam pokažem. No, imamo en zanimiv vir, ne, recimo, vemo, da je imel Bohorič njivo na Trški gori, ne, ne vemo, kaj je sedil na tej njivi, ne. Lahko, da je že krompir pa koruzo, ker veste, da pač pride to vse iz Amerike, ne vemo, ne. Veliko krat imamo recimo raznih fajn podatkov, vezanih na posest, ne, nimamo pa seveda na konkretno recimo hrano, na to, kar bi nas zanimalo. Ampak vemo pa seveda pride 1492 to leto, ne, velika prelomnica, ko odkrijemo Ameriko, Evropejci, ne, seveda ne odkrijemo kar tako naprej, in uvozimo ogromno pa številne novosti, ki so prišle iz različnih delov Amerike, predvsem iz Južne Amerike konkretno, no in zagotovo krompir, ne. Krompir se nam zdi taka velika značilnost našega območja. Renstan, tenstan, denstan, pražen, ne, takšen in izračen, ne. Krompir nas osmišlja, ne. Ampak recimo ta podatek, ki ga pa imamo iz Videmske kronike od Dragotina Ferdinanda Ripšla, ki je v eni mojih ljubčkov več to ukrepil, pa da se to ne uslišilo, se kliši mene čudega. Je to, ne, da, evo, 18. oktober 1885, ne, to je ena novejših odkritih, pred zadnjim blagoslovom te del zahvalil, ker je letos 300 let, kar je bil krompir v Evropo prinešen, in 100 let, kar so ga tukaj začeli saditi, ne. Krompir ni bil sprejet, tako kot se nam danes zdi, od nekdaj vekoma in imamo zelo radi krompir, ne. Ampak ni jim bil všeč, ne, našim prednikom ni bil všeč krompir in so se mogli oblasti močno potruditi, da so dejansko res krompir začeli saditi in začeli tudi uporabljati za hrano ljudi, ki prej so ga uporabljali predvsem za živali, ne. In te posebna slovesnost je bila to, zakaj? Ker so se pa vseeno te ljudje, ki so imeli malo znanje, zavedali, da je krompir rešil to območje pred lakotami, ne. Ker je bilo res v času lakoti dobro obrodil, imamo dobro zemljo za krompir, še posebej recimo na Gorenjskem, ampak tudi pri nas, ne, kar lepo uspeva. Tako da to je prav, ne, prav, veste, če se zgodi kakšna taka posebna, da so slavili stoletnico, ko so res začeli krompir saditi, ne, se vidi, kako je bilo to pomembno, ne. No, potem recimo koruza, ne, za naše območje, koruze imamo zelo veliko, nekaj zelo značilnih jedi, recimo koruzna prda, pa kaj še koruzen kruh, pa žganci, pa tako naprej, ne. To je vse nekaj, kar jemo in enako bila tudi pri koruzi, predvsem krmilno, kot krmilna rastlina. In sedaj mogoče pri nas polenta malo manj, žganci je, ne, in seveda potem tudi sončnice, buče in tako naprej. Veste pa tudi, mogoče se še spomnite, da za koruzo se je v naših krajih veliko krat uporabljalo ime tuščica, ne, kar nekako se je povezovalo z arabskim svetom, ne, veste, arabščica, egiptovka in tako naprej. Pride pa iz Peruja. Pri vseh teh gospodarskih, ali pa tudi prehranskih, ali pa vsem, ne, ko iščemo po muzeju, ali pa kjerkoli, koliko imamo teh fotografij, nimamo zelo veliko, nekaj malega o tem ukapanju, recimo koruze tam na Brežiškem polju, eno podobitev o ranju, ne, ker kaj, ljudje se pri delu, pa pri takih sprijelu, tudi niso toliko fotografirali, kot se mi danes, ne. Zdaj gledate po Facebooku, Instagramu, je hrane vse posod, ne. Vidite eno lepo jed in fotografirate in objavite in tako naprej. Za pretekla obdobja imamo predvsem res odlične portretne fotografije, vedute, razglednice, recimo, ne, kakšna posebna slava, kot so bile poroke, kjer se tudi vidi, recimo, kakšne so bile torte, kakšne so bile jagrnčki, ne. Ne pa tako, da bi ljudje prav jedli, pa se fotografirali, ko jejo krvavico razen v kakšnih posebnih priložnosti. Tako da je kar težko to raziskovati, pa recimo za ta dva še, ne,
Kaj še le to, recimo, paradižnik, ne, Južna Amerika, del fižol, kar vse tudi pač pride iz tega, pa recimo ječmen. Ne. In na koncu, ko pač raziskujemo vse, kaj je prišlo od drugod, ne, danes so to bile tudi tuje rodne rastline. Ne. Danes imamo pri tuje rodnih rastlinah predvsem imamo na ambrozijo, ne, pa na te invazivne. Ampak v bistvu, če gledamo ta razvoj človeštva, smo veliko teh tuje rodnih res posvojili, brez njih si danes naše prehrane, naše življenje sploh ne moramo predstavljati. No, pa smo že pri Valazorju, ne. On je itak odličen. Ne. Naš profesor Bogata je napisal z Valazorjem za mizo, to nisem prenesla sabo, ampak je ena knjiga uspešna, tudi nagrajena, kjer v bistvu rekonstruira, ne, kako bi bilo je z Valazorjem, vse tisto, kar je on tam napisal. Tudi kar nekaj grafik je v njegovih knjigah upodobljeni. In pa seveda v tem inventarju, ki je bil zapisan v njegovi smrti, oziroma malo po njegovi smrti v Krškem, imamo napisano, kakšno posodje imel, da je imel sladkornice, ne, kar je bilo nekaj izjemnega, ker v tistem času, do konca 19. stoletja, približno večina ljudi pri nas še sladkorja ni videlo. Ne. Se je vse pa sladkalo z medom. Tako da on pa že ima, ne, se pravi, tam konec 17. stoletja že sladkor. Česa pa ni imel, ne, pri priboru, a mogoče veste, ker to sem sigurno že milijonkrat povedala. Ne veste. Bilic ni imel, ne. Bilice pridejo pa pozno. So bile žlice, so bile noži, bilic pa v njegovem inventarju še ni, ne. Pa je bil on zelo napredni. Tako da potem v 18. stoletju, 19. pa že pridemo do bilic. Tako da se res jedlo žlico pa seveda z nožem. To zdaj ne bomo se ustavljali, ker je lahko predolgo. No, potem en dober vir je seveda tudi naša viteška dvorana, ki se vam zdi najprej, da v bistvu nekaj v njej videti, kar se tiče hrane, ne, da ga v njej prepoznamo, ampak je izjemno veliko podatkov o tem, kaj so poznali naši predniki na začetku 17. stoletja, ker so tam girlande na enem delu, na tem delu, vidite takole, vidite, aha, ne gre, gre, aja. No, tukaj so tako imenovane girlande, tele, te, kak se temu že reče drugače? Venci, ja. Hvala lepa. Venci, ki so pa sestavljeni iz rastlin oziroma iz sadja in zelenjave. Ne? To je tako zanimivo, ko v bistvu sploh ne gledaš, ker gledaš te velike prizore. Potem smo pa, ko smo delali projekt Zemlja, štiri elementi Zemlje, povabili botanični vrt, ker smo nekako bolj razmišljali o vseh teh drevesih, pa o grmovnicah, pa o rožah, pa to, kar je podobljeno. In no, in potem so pa začeli tudi oni malo bolj podrobno gledati, smo vse sorte so ugotovili, artičovke, razne buče, razne hruške, razna jabolka, limone, repa, ne, korenček, oljke, granatna jabolka, kutine, tako. Potem recimo pač žita, ne, brozdje in tako naprej, ne. Ja, granatno jabolko, ne. Tako da lahko iz tega recimo, ne, spet ugotavljamo, zdaj, če je to slikar na slikov, ne, je najbolj poznal, pa tudi je imelo nek pomen. Ker drugače girlande recimo so lahko fantazijske, so lahko mal, se pravi pač neke lepe oblike, ki so med sabo, večinoma so rožne recimo, ne, čas je tudi pač kazen tiste, kakšne, kot delamo mi tudi, se pravi, bršljan, bršljan in tako naprej, ne. Ampak mi imamo pa tukaj, ne, celo plejado stvari, ki so jih takrat jedli, ne. No, to je tudi naša kolegica naredila, evo, eno tako zrisala, kaj vse. Zdaj ta paradižnik smo mečkem naši kolegi iz botaničnega reče, da to ni paradižnik. Recimo, no. Se veste, vedno se malo interpretira, tudi s kakšno malo provokacijo, zato da mogoče pa potem kdo nareče, nimate prav. No, potem pa imamo še te čute upodobljene na stopnišču, ki nam tudi dajo eno tako zgib, pa o tem malo prej, naprej. No, potem pa velik prelom o tem, kaj znamo, kaj delamo, kaj sploh okušamo, kaj nas definira, kaj je naša kulinarična in prehranska dediščina, seveda nam daje trapisti, ne, tukaj imamo enega, ki je reinkarniran. Nič izprav, ta je že novodoben, ne? Ženo lahko. Ampak trapisti, ki pridejo seveda iz Francije, s čisto enimi novimi znanji, so zaposlovali tudi po 100 ljudi na svojih posestih. Ne?
Torej vse to znanje je šlo, ne? Vse to pride iz nekod, od nekod, vse se to povezuje in jaz bi tako zelo rada srečala človeka v tistem času, ki je prvič proval čokolado. Ne? Kaj bi jaz dala za to, da bi bilo nekaj tazga, da res prvič probaš nekaj tako izjemnega, kot je čokolada? Ne? Oni so, recimo, po moje, ko smo delali to rekonstrukcijo, takrat so vsi, ki so vsaj malo probali čokolado, pa še niso probali tiste začetku 20. stoletja, ampak tista, ki je bila mogoče pred prvo vojno, pred drugo vojno, se rekel, to je bila najboljša čokolada na svetu. Ne? Zagotov je bila najboljša čokolada na svetu. Najbolj tudi zato, ker druge ni bilo, ali pa je bila to prva čokolada. Ne? In se mi zdi, da so res imeli en privilegij, da so nekaj res tako, nekaj tako odkrili. Jaz ne vem, kaj bi bilo danes, da je to, ki je takega podobnega, kaj si mi predstavljate? Da bi vas tako presumilo, da bi rekli, to pa res. Imamo vse, ne? Imamo čokolado, vse je dostopno, imamo telefon, avto, televizijo. Ne vem, da sem, če kakšen vesolj spriti, mogoče. Ne, no, ne vem, bomo videli mogoče. No, pa potem seveda traktor, pa vse pripomočke, pa vse. To je bilo res velik, velik premik, ki nam še danes daje seveda eno znanje, ne? To zato, da smo mi v Posavju znani po peninah, oni prinesijo to metodo. Ne? Doskrat, jaz sem smašla to dediščino, mogoče ste pričakovali, da več o hrani govorila. Ampak dobro se mi je tako zelo pomembno, da vse to, kar danes ti veliki šefi delajo po binarji, ne? Da bi se še malo bolj zavedali, da v bistvu imajo to veliko dediščino, ki jim je dala ta temelj, ne? Bez katere bi težko bili danes tam, kjer so, ker pa znanje se nalaga, je tako, ne? Mislim, nikaj od nekod. Zato je ta spet tako zelo pomembno, za drugo območje, ne, ker smo ga tudi rekli sadje, sadje recimo, ker on je napisal prvi nauk za sadjerejo in mi danes govorimo o Posavju kot izjemno sadjarski regiji. Ne. Velik delež našega kmetijskega prihodka nam daje sadje, jabolka pa najbolj še kaj, ne. Ampak jabolka, ne, je tako, še kaj se modi. Idem. No in on je recimo, ne, bil pač duhovnik po celem Posavju, recimo tudi v Brežicah, v Loki, potem seveda na Vidmu. In gledajte, ta knjižica imela velik uspeh v Sloveniji. Bil je tudi pesnik, ne, tam je tako lušna. Imaš krpa pravno mesto, naj bo vrto za cesto, sadno, drevce te posadi, ali jeseni, ali pomladi, drevce tebi zahvalo, šlah na sadje bo letalo, če pa ne bi te vzorelo, ime tvoje bo slovelo. Ne. Se pravi, on je spodbujal, da se pač res uporabi, tudi piše, ne, ne vem, kako je to dobro za popotnike, če si lačen, pa če boš posadil za nekoga drugega ob poti jablano ali pa hruško, ne, boš pač ti mogoče tudi kje drugje tega deležen, ali pa ne, spodbujal recimo to, da so pač ob cesta, se veste, ko so bile posajeni ta drevesa, ne, so bila za senco, pa tudi za popotnike, včasih so za popotnike tudi znali poskrbeli. In potem, no, evo, tam je pa tudi kolušna, ne. Od leta tožuje, če slaba časa, tako kot zdaj, ne, sodobnost je vedno slab čas. Odkot vinarja dobiti za sol in druge vsakdanje potrebe, ne. Sol, ne. Sol imamo Martina Krpana, imamo polno tehnikih legend o soli, ker sol je bila seveda tudi izjemno pomembna sestavina, ne. Poznate Marka Pola, pa zgodbo o začimbah. Mogoče ne toliko v našem Posavju, ampak sol pa resnično, ne, vedno nekaj dragocenega, ne. In potem pač govorim, kaj se lahko iz tega sadja narediš, ne. Tudi recimo jabočni krušek, lahko tudi kis, ne, ali se uživa surovo, ali posušeno, ali za dom, ali za prodaj, ne. Se pravi, ves čas govorimo o veliki koristi. No to pa sem vam hotela pokazati, ker zdaj tega več ni, je tam labod, ampak se je vidi še na razdeljnikah, kje bi tam njegov sadovnjak. Ne? To je Rupert sadovnjak, ki bi pa skozi do celuloze v bistvu. Ne? In tudi piše njegov naslednik, da je ta sadovnjak, bivša sadovnjak, še dolgo bi zelo donosen za celo območje. Da bo tem glede. No, prav smo pa že pred tem našem gospodiču, ne? Ki ga tudi omenjajo ravno v tem času, konec 19. stoletja, recimo, ne, je prepoznan kot posebno prašičje pleme na Dolenjskem. To je prva upodobitev v knjigah. Ta lep prašiček ima dolgi rilec, ne, tole belo
liso in ta poklapana ušesa, ne, pa kar dosti elegantno tudi na tej, ne. Tako kot recimo tej. No in tudi tukaj imamo en zelo zanimiv zapis, ki še najprej zdaj drži, ne, to zaradi raznih vicov in takih zadev, ker pač tako kot kmeti tekmujejo prenegi v Izraelu, da ne poveda, tekmujejo kmetice v Izraelu oziroma pitanja s četimarjev, ne. Se prijavi spet, je bila ta delitev, prašiček je bil, bolj kot ne, ženska domena, ne. In tudi veste, za prašička se kuha in se za njega zelo skrbi. In potem tudi to on piše, kako pol polno leto hranijo s toplimi dni, priljubljeni turškimi žganci, korusnimi, ne, mlekom, ne, okoli velike noči najtežje volje, opušča pa najbolj toste prašiče, ne. Tako da vse to nam lepo pove in potem tudi malo pograje Ljubljančane, ne. Da pojejo ene večeru toliko, da bi lahko to bilo za pol leta, ne. To pa seveda, ker so bile koline pač v tistem času, ne, tudi res praznik, ne. To je bila veliki praznik in ni bilo to vsak dan, ne. Pa še potem so te koline po vas in tako naprej, tukaj pa toliko. Ta je šola, no, to moram zrodariti, je tu zelo pomembno, da jemo to, kar se jemo in da znamo. Mešanska šola Krško, ki je imela ta kmetijski značaj, ne, kdo se je lahko hodil in pa seveda tudi, to je prva šola v naših koncih, da je imela tudi kuhinjo, šolarsko kuhinjo, ne, ki je seveda omogočila ta naša draga Josipina Hočevar, ampak to je bil recimo pa bile, lahko rekli, prvi tak šolski obrat, ki je zagotovo tudi pomenil en drug način prehranjevanja, spoznavanja, še bolj pa pa pustimo zdaj tega, da nam predolga tole, ne, šolski vrt, ne. Šolski vrt. Za 18. stoletje imamo vire, ko pišejo, da pač v naših krajih znajo samo kakšno solato pa kakšen pedršilj na vrtu posaditi, pa potem krompir, ki so ga morali. Medtem ko pa meščanska šola je tam naredila orenk, ne, šolski vrt in za sadjarstvo, za sadjarstvo, za vinogradništvo, ne. Za vinogradništvo zelo lepo je bil opremljen, imamo tudi ta načrt iz leta 1886 in to je pač dopisano, če bi to želimo, bom tudi poslala. Točno se ve, vse te številke pa črke povejo, kaj je kot je posajeno. Dobro, tam, ki so zdaj delavnice, no, kar ste del, da vse veste, kje to je, ne. Delavnice je bil ta lep šolski vrt in recimo, imeli so tudi eno celo gradico za nove rastline, za nove vrste zelenjave, ki je dobila od Štajerskega vrtnarskega društva. Tako kot, mislim, vedno je to znanje izjemno pomembno, ne. Vedno nekako pride tukaj do nekih novih in evo je bilo so dobili dve vrsti nove solate, grafanistega fižola, vse se je dobro obneslo, recimo, ne. Potem je pa še zelje, okrutko je ravno cvetačo, brokoli, recimo, ko tudi mogoče se nam zdi, da smo ga odkrili v 21. stoletju, ne, pa ga nisem, tako naprej. Sedite vse sorte, no, in tudi artičoke, ne, ne, ne. Vem, kdo zdaj doma goji artičoke, ima kdo doma artičoke? Ni, ne, malo se je to zgubilo, mogoče pa ni bilo tudi uspešno, se vse ni šlo, ne. Dišavnice in tako naprej, tobak celo, ne, to so bili še drugi časi. Res izjemni. No in tudi ta naša zvezda, Ivan Ivačič, je bil učenec meščanske šole, ne. Ne sicer iz leta 1886, ampak pol nekako malo pred drugo svetovno vojno in on potem tudi velik učitelj na različnih koncih. Kar nekaj fotografij takih vam bom pokazala, ker smo jih prijeli od Petra Ivačiča in ne vemo, kdo so te ljudje, ker sveda on kot njegov sin ne ve, Ivačič si ni zapisal in bi bilo tako super, če kakšno tečajnico našli, ne. Sicer zadnji smo imeli na obisku eno skupino v muzeju, pa je en gospod rekel, ne, da je bil tudi malo sitni. Ne, ni bil sam pozitivno, ampak vse zdaj ne iščemo mi, da bi morali biti vsi najbolj navdušeni, ne. Je bil pač takšen, kot je, ampak se je pa zelo veliko ukvarjal tudi tem in menda tudi po naših krajih imel, ne. Je pa res, da ta dokumentacija, ne vemo točno, kje je, ali glavno se ne ve. No, tukaj pa se stimo res te največji prelom, ki se vidi, je ravno to, ne. Drugače začnemo živeti, industrializacije, železnice,
zaposlovanje, trgovina, ne, se pravi, toliko se nam spremeni v 19. in 20. stoletju, da se seveda spremeni tudi prehrana in to v Bostonu 1884 že, ne, tako malo za en tak, en tak fest, ne, in že v 19. stoletju imamo že tudi v ZDA avtomate, avtomate s hrano, ne. In recimo cateringe ali pa to, kar se lahko od hrano na dom, pa imate vidite že, ne, in in tako naprej, ne, ki tam pogledamo nazaj, pa še dobimo kakšno novo idejo. Zdaj ni čisto enoznačno, ampak vse eno. No, potem pa imamo mogoče prelomnico, našo samostojno Slovenijo, kjer je res pač drugačna preskrba, izdelki tuje, oboženo sadje, zelenjava, ne, potem razne jedi, ki naj bi bile nedostopne, dostopne. Zdaj, čisto vse, jaz ne vem, če čisto res beluši, recimo šparglji se niso jedli, zdaj se jejo, ne, losos in tako naprej. Zdaj pa seveda sodobnosti, predvsem biološka hrana lokalna. Tule vam kažem eden novejših čebelnjakov v Breži, družine Frančaka, ima tudi lepo prav posebej poslikane panske končnice, recimo, ker zdaj to ostajale samo v barvah, ne, oni so šli prav v to. Ker čebelar so seveda tudi izjemno pomembno. In pa tukaj en pogled, ker pač tam delam, pa si to želim, da bi imelo prihodnosti, pa sem gotovila, da če na predavnih, ki je povem, se mogoče resniči, ker to je, tako je bil vrt pred gradom, tam, ko je tist naš plato, je bil dejansko vrt, ne? A ne bi imenitno, da bi spet imel tak vrt, ki je bilo. Sicer se nič na tej fotografiji ne vidi, kaj točno tukaj raste, ne? Ampak no, je pa povedala naša kolegica, doktorica Branka Počkar, da v 80 letih, ko je ona prišla delati v muzej, je ta vrt še bil in je ona imela del tega vrta, ne? Zdaj pa, ne, to se še spomni. Dobro, no, zdaj pa mačka še za žvico pa čašo, gremo na okrog, tako je naslov v naši razstavi, pa ni to sem za to, no, ampak včasih se sprašuje, zakaj ta žvica, pa zakaj čaša tako. Najstarejši tak prehrambeni pripomoček je prav iz Ajdovske jame ta zajemavka ali pa žlica, se pravi približno 4000 let pred našim štetjem, ne, se pravi ta mehna. Zdaj smo jo pač definirali kot žlico, ne. Lahko bi to rekli zajemavka. Naša kolegica Stanka Glogovič tam je znam pa pravi, da je naša najstarejša žlica roka, ne. Ni najstarejša, ker smo vsi mladi, ampak recimo, ne, to pa vemo, človeška roka je najboljša žlica, najboljši kozarec, ne. Tako da lahko bi, bi se uslužil vseeno z roko, lahko naredimo popolnoma vse, ne. Ampak zdaj nismo to tako deklarirali, pa vseeno povemo. No in se pravi, to je naš osrednji predmet, kar se tiče žlice. Za čaše pa seveda imamo to z neveduno, pa še kaj odprej. Ampak ko smo pripravili razstavo, smo odkrili te kozarce iz, iz motela Čateš, iz Silvestrovan. Ne vem, če kdo od vas je bil, ampak no, vidite, imate kakšen tak kozarc doma? Nimate, no? Ja. A bi ga še našla. A bi ga še našla, no, če ga najdete, nam ga kar pa nese. Ker je točno napisano, točno napisano, kaj je bil za meni, ne? Imamo 74, 75, 78, 79, za eno leto imamo tudi vabilo, pela je Marjana Držaj, pacijenska skupina Orion, ja, in imamo točno tudi, in potem recimo, je bil odojek s fino oblogo, ne, in ko je angliško to prevajal, razprašuje, kaj to je, ne. Zdaj, ker nimam pojma, nijem koga vprašati, kaj je to ta fina obloga, kako ne bi se to v angliščino prevedlo, recimo, ne. Tako da, to je bilo zame, moram reči, eno tako veliko odkritje. En kozarec je gospe Vidmar, dva pa skrti iz družine Glogovič, ker jaz sem tako navdušena, to pa ne sva, pa rekla spam, komu, mi tudi imamo to, ne. Mi tudi to imamo, vse kaj ja imate, pa nisem vedela, no. Tako da to pač vidite malo na tej naši razstavi. Aha, čakaj, bo šlo zdaj dobro. Ja, še en tak del, da vas malo povabim, privabim, ker je dvodelno tudi z ribicami. No, potem pa seveda, ne, imamo kar nekaj čudovitih in fajn virov, pa posebnosti, recimo, slivari, ne, za bizeljsko, tega recimo ni več, to so bile take, tega recimo niso jedli, ker to se je dalo zelo dobro prodati, ne. So recimo tudi take zgodbe od neke vrste prehranskih industriji pri nas. Potem recimo to je Poljanškovi so bili eni pomembni brežičani, bi lahko rekli,
In tam imamo mogoče kakšno fotografijo več, tudi tako za mizo, ne? Vidite, čeprav seveda je bilo neka slovesnost, pa so se šli bolj kaj na stran od mize fotografirati, ne? Ker so želeli biti vsi na sliki. To pa vedno zelo rada pokažem, kar je pa povezano z našimi posavci in Ljubljano. Vidite, društvo Posavčano iz Brežiškega kraja, to se pravi tudi štajerski del. So imeli družabni večer in kaj se jedli, ne? Kolikih je postalo sendvič, čunkarica, potem je porcija šunke s kruno, s kruhom in hrenom, hrenovka, ne? Kranjska klobasa, francoska salata, recimo posebej krofi, torta potica, drobno pecivo in rusi, tudi ena vrsta peciva, ne? Kaj se si lahko pač takrat to na tej veselici bi lahko rekli kupo, ne? Druga posebnost, ki je recimo pač izpričana za naše konce, čeprav je tudi drugi, ampak ta recimo je tudi upoštevana v različnih kuharskih knjigah, je telerfleisch, tako imenovana juha mesna z mesom in brez prikuhe, ne? Znana recimo za Rokovo v Brežnicah, naprimer. To je ena taka, ki boste tudi našli v kakšnih knjigah, meščanska kuhinja in tako naprej, malo sem to zbrala. Potem pa seveda ta kruh, ne? Mi smo pač na polju, krškem polju, ne? Polno ajde, polno žit, pšenice, koruz in tako naprej. In dejansko ta kruh se pojavlja vse posod. Imamo tudi prav umetelno narejene, kot je ta tridelna pletenica, kar bo najbolj opisano na drug način, ne ta, ampak na druga. Tudi v registru osnovne dediščine ima seveda polno teh lepih izrekov, ne? S trebuhom za kruhom, no bar ta ni tako lep. Zarečenega kroče kruhe, kvala ti na tla, poveri in poljubi ga, ne? Kruha ne naredi moka, ampak roka. Ne, dvaka s trebuhom za kruhom, pardon. Tako da to se pa se vidi, kako je kruh, ne? Kruh, ta ikona našega območja. To so pa tudi poljanškovi peki, ne? Ta fotografija redka, to vam kaže, da stvari ki so redke. Kako ste še s kolesom, ne vemo, kjeri vasi je to bilo, ne? In prodajala kruh po vaseh. To pravi, že pred drugo svetovno vojno, ne? Tako ko zdaj kruh prodajala so tudi takrat. No, pa bi vseeno malo šli v vino, ne? Da ne boste rekli, da sem pa na pijače na vino pozabila, ker moram več kaj hiteti. Pa to sem samo kriva, ker sem si res veliko tega nažila. Recimo, vojaki naj se v času v miru ukvarjajo z gojenjem vinske trte, pri čemer naj izbirajo kakovostne vrste trt. In tako recimo, da mi postanemo izjemna vinska regija. To so te amfore. Potem pa seveda ta bakos, ki ga imate na različne načine, pa tudi kar nas v viteški vrani. Šege navade, recimo imamo pač to našo gadovo peč, povezano s cvičkom, te bi se dal zelo veliko. Kjer je pač maša, kjer se, mislim, tudi pač Kristus naredi iz vode vino in tako naprej vino, zgodba tisočletji, tako da to je recimo ena taka stvar. Potem tudi imamo ogromno naše dedičine s tem povezane, od arhitekture, do rodi, do poklicov, do dela, ne, in recimo, ko se ukvarjaš tem reče, zakaj je to tako posebno, res vložno, celo leto dela, ne, ves čas moraš nekaj početi, ves čas si v neki te aktivnosti, tako da to so pač različni prizori, ne. In tudi vidite, recimo, celo imamo nekaj teh fotografij, to je ena poroka, ne, ker vidite, gledajte, ta jagenček, ne, kakšne so bile torte, recimo, to se da rekonstruirati predvsem ta praznik, ne. Razne vinske kleti, razne arhitekture, takšne in drugačne, se pravi, celo polje tega in seveda jaz imamo tudi svetega Martina tam, sem ga dala in seveda potem tudi zahvala za vse to, kar nam prinese ta odlična letina, ne, in se tudi vidi ta velika pestrost našega območja. Živimo res na enem lepem območju, ne, te posavski griči, hribi, doline, ne, so res izjemne za to, da lahko dobro jemo in dobro pijemo, zato so tudi naseljeni že od nekdaj, ne, bi lahko rekli, zato tudi lahko sledimo temu že tako dolgo nazaj. No, zdaj pa tako o tem, ne, se pravi, ves čas želi kdo od nas, kaj je tipična jed. Mogoče ste tudi to pričakovali, da bom naštela 10 tipičnih jedi posavcev in posavjev in določila, naredila to piramido, ki se recimo to dela prehransko na različne načine, tudi za posavje. Ampak predvsem pa vemo, da imamo
neke stvari, seveda, ki jih lahko zmestimo v naše okolje. Samo potem seveda tudi tisto, kar se prepleta, kar je odvisno od časa, od prostora, od starostne družbene skupine. Ne? Zagotovo tisti, ki imate vnuke, najbrž ne jeste vi isto kot naši, vaši vnuki, za kakšno stvar tudi, ne? Ampak veliko krat seveda se marsikaj to spremeni. No? Imamo pa seveda Slovenijo, ne, ki je močna na gastronomskem področju, vešče se to hvalimo, pravimo, da smo zeleni, ne, in da smo odlični v kulinariki, ne, pa se tudi res da smo. In seveda imamo potem 24 gastronomskih regij, drugače kot so regije, in 180 načinih in razpoznavnih jedi. Ne. In to je zdaj na tem področju se res veliko dogaja. Ena zadnjih knjig je ravno knjiga profesorja Bogataja, to sem vam pa prinesla za to naše območje, kjer je naredil 4 knjige po vseh regijah in tudi postavil in vizelsko, tako da to bom zdaj dala malo krok, da vmes, ko govorim, da še lahko malo pogledate. In kaj je sploh tako? Gastronomija, ne? Spretno sveščine pripravljanja jedi, hrane, kulture, vidite, da je kranjska klobasa, to je pač vizelski agrokolač, recimo, ne? Ogromno pač tega behranova potica in bolj tudi imamo, kaj da sremo praktična, teoretična, živilska, tehnična in tako naprej. To vse gre, ne? V Evropski, to, kar pa dela IKKAT in zdaj pač načeloma tudi to slavimo, Evropske regije gastronomije, ki izhajajo iz jediščine, ne? Ki govorijo o lokalno predelanju, ki govorijo o tradicijah in tako naprej, ki pač, ne vem, želijo, ne, da pač vsa taka regija iz svojega okolja in regije izhaja. Ne. Recimo najbolj, kaj se znana zgodba je recimo v ingvarju, ne, ko veste, da je ingvar recimo popularen, ampak mi imamo hren. Ne. To v bistvu so približno isti učinki, pa hren je naš, ingvar se vam pa pripeljajo tam iz Azije. Ne. Bož bi bilo, da hren vzamete, sem pač v nekem trenutku se nam zdi to bolj novo, ne, tako bomo rekli, ne. Ampak pa spet pride nazaj, ne. No, tukaj je recimo, evo, to so te gastronomske regije, čisto tako malo da vidite. In seveda Slovenija se ponaša s tem, s čebelarstvom, ne, seveda, in 20. maja, ki je pač svetovni dan čebel, prav zaradi rastnega dela Antona Janše, ne, ki je bil prvi učitelj. Spet smo pri učiteljih, včeraj je bil svetovni dan učiteljev, ne, ampak jaz gledam na učitelje ne samo kot tiste, ki v šole delajo, ampak na vse tiste, ki svoje znanje delijo z drugimi. Ne. To recimo je ta učitelj. Še nekaj teh pa tradicionalna živila, to je pač mogoče za kaj drugega. No, potem pa seveda ta regija in zdaj tukaj smo pa etnologi zelo pomembni, ne, zato sem na najbolj tudi vabljena, ker se res s tem ukvarjamo na različne načine. Pomagamo, uredimo, ne, tudi tukaj je Bogataj tako dal, da je dal vsake regije tudi eno krajino, ne, da se vidi, kakšna je tista krajina, ki je prinesla te kulinarične posebnosti, recimo, ne, pa se to vidi noter. In pa seveda potem tudi vedno delamo še vse te predmete zraven in zdaj bom malo spalila mojo rojstno vas, ker je za pohvaliti, ne, zato, ker bi bila moja rojstna vas. Ker so res s tem podboškim ceglom, se pravi loncenoscem, na glavno pancem, reko loncem, novogrecem, ampak predvsem loncenoscem, ko so kandidirali razne razpise, dobili tudi nagrade, ker seveda je ideja odlična, je trajnostna, se pravi v peko, ki ne rabiš več, je preoblikuješ, lepo je daš neko novo namembnost, ki je bila tudi v že naši tradiciji tako, ne. Veste, da te opeke se je res uporabljalo, ne. Tudi za gret, če si bil prehlajen, pa tako, ne, ko ni bilo radi pri pomočku. No in to je recimo nagrajeno na več ravneh, najbolj na tem IKKATu in zdaj vam dokazujem, da je res na tej spletni strani med 10 top gastronomskimi spominki leta 2020 v Evropi. Ne. To se pri nas malo premalo ve, ker bom kar iskreno rekla, ker je to pač samo podvočje mogoče, ne. Ampak res, res izjemno, gledajte, to je pač print screen, kot se temu reče, ne, te spletne strani, to je včeraj vzeto dol, ne, tako da, to je res, moram reči, da tudi tukaj uspešno, mi prodajamo, Kostanovca prodaja, ne vem, če so Krškem, tudi mislim, da še ne, zdaj bo to prodaja tudi v Etnografskem muzeju, tako da zdaj počasi jim zmanjkuje že v pek. Ne. Potem seveda malo sodobnosti, ta leznak, ne vem, če se vidi v Tržijevski
kovanec, ne. Se pravi, prepoznamo, ne, prepoznamo. Tukaj pač te ni kato, ne, to so pač iz cele Evrope, je res tudi naš Janez Bogataj, ampak noben nima od nas take moči, da bi pripričal, da je to dobro. To je med top 10, no, tako vam bom rekla, ne. Res izjemno. Dobro, in zdaj kandidirajo spet za najlepšo rejeno vaško jedro, moramo da bo pa podaritev drug teden, no, to je pa zdaj tak pogled na ta. Na to lepo ureditev. Zdaj pa gremo k naši zvezdi, ne? Ker zdaj pa res letos vemo marsi kaj. Ta izjemen gospod, Ivan Ivačič, ko nekaj fotografij novih, vam bo pokazala najprej filmček za en intermezzo. Malce že dovolj, bom 10 minut mi še dejte. Prav, vam je že kaj dolg čas? Ne. Pa mi super. Se ne bi priznala, ne da. Čak i zdaj pa tehnika, ne? A je že naredil. Malo što pa? Ja, ja, se vem. Ampak veš, kar je kratek je. Staro umira, živelo novo. Mojster Ivačič nakupuje za televizijo v prvi ljubljanski samoposredni trgovini v Vodovsku. Pesimisti so se zgražali na stolika na pobjeni za upanje v človeško potenje. Tudi rojali industrijski viščanci, ki jih ni treba ne klati, ne izgubiti, ne tegiti, pa še poceni so, so nekaj novega. Ljubljanske gospodinje so hvalu ponukale glavno prednost samoposredne trgovine. Nakup je tako preprost, da lahko hodneš vanjo tudi moža. Lep pozdrav. Moje ime je Frančišek Kanadoj. Ja, čak, grem. Pred 366. Dobar je. Dobar je. Ja, to, seveda, naš Ivan Ivačič, ki smo v Ljubljani rekli Ivačič, ne, mi pa zdaj ves čas učimo vse, da je Ivačič po naša rojena zgola leta 1921, je bil res velika zvezda, ne, tam od 60-ih let pa do 80-ih let, do leta 84, je, ko je umrl, no in recimo to je tak prizor, tole je spode, ker vidite, je nazdolska govova juha preoblikovana, kot jo je preoblikoval Uroš Mihelin, to je pa en kuharski mojster, šef z eno Mišljenovo zvezdico. Ne? Je pač, ampak to zdaj gor ni smetana in neke vrste jogurt, tako da smo to juho, zdolsko govovo juho pili. Ne? No, on je res po svojih zdolah imenoval to juho. Jaz vedno rečem, zdaj, ko govorim, ne, zdolje so bile v tistem času, ko sem rodil pri Brežicah, zdaj so pri Krškem, tudi tako je bilo imenovano, ne, to se vedno pač malo geografsko spremeni, ampak vseeno je pač bil pa res povezan s celotnim Posavjem. In zdaj, ko smo leto se začeli malo bolj z njim ukvarjati, smo res tudi povezavo s njegovim sinom Petrom Ivačičem doprejeli, dobili veliko podporo njegovo, on je pač zdravnik v Laškem, in to odkriva njegove povezave po Posavju. In ta je najmočnejša, družina Cimpršek iz Sevnice, Rudi Cimpršek, ki je bil zelo zanimiv sevničan, žena njegova je bila tudi izjemna sadjarska strokovnjakinja, tudi predsednica Sadjarskega društva Slovenije. Sam Cimpršek je pa spoznal Ivačiča v ujetništvu. Oba sta bila namreč mobilizirana v nemško vojsko, o tem se nič veliko ne ve, ker se o tem še vedno malo govori, in sta pa potem tudi 3 leta skupaj ujeta. In prijatelj je potem zavedno bil priča pri poroki, pri prvi poroki hodil k njim domov, in ta naša informatorka Mojca Jazbec, ščerka Cimprškovih, pravi, da so doma rekli, da so kuhali po Ivačičevo, ker je menda res dobro kuhal, sem hkrati pa vse zamazal, pa ne za sabo pa spravo, ne. Tako je pravno taki zelo zanimivi, potem tudi neki te... In te fotografije, da je mu kar malo hitro kazala, kaže to njegovo pestro življenje. Recimo ta fotoparat, ki ga ima v roki, mu je Tito celo potem podaril, pa se je zahvaljeval v Brdu. Evo, ravno zdaj je Tomaž Kavčič kuhal, ne, na Brdu pri Kranju. V tistih časih je vedno kuhal Ivan Ivačič s svojo ekipo. Res, šolanje je končal v Zagrebu, potem se še mojstren okrog bil v Franciji, recimo, tukaj imam nekaj eno pismo, družil se z vsemi. Katera je ta? Je Tomaj de Sepe ali ni? Kdo bi to vedel? Je Tomaj de Sepe? A? Je? Eni pravijo, da ni. Smo imeli ljudi, ko se rekel, da to pa res ni Maj de Sepe. Zdaj pa još čas sprašujem. Pa Nataša Dolenc, pa tako naprej, pa tale Škalja, ne? Kar je to bil že Mija Aleksič.
res se je družil s vsemi, izjemno bil družaben. Peter je rekel, da če si slišal smeh žensk, da tam je bil njegov oče. Da tam je sigurno oče šarmiral. No in zdaj pa imamo neki fotografiji iz televizijskih oddaj. Poglejte to zadnje, ki je bila kuhna še narisana zadnje. Ne? V hotelu Toris je se imel, mogoče imel kakšno vajo, dve, glavno pa vse v živo. In če boste prišli k nam, imamo za dve ure teh filmčkov in ta čas je samo tudi kje zažgen. Ne? Pa reče, ups, to ni bilo predvideno in potem gre naprej. In to je neverjeten, moram reči, da vidim, jaz pač nisem ta generacija, da bi to gledala, ampak zdaj, ko imamo te zgodbe, tudi ljudje prihajajo, recimo meni najljubša, tudi bogataja, ki je rekel, da je njegova stara teta krčala na njega, premalj si sodil, pazi, čest ti bo šlo, neko je gledalo na televiziji, ne. Ker seveda, pa njeni 80 ali koliko je bila stara, je bilo popolnoma čudno, kako so vas njo pogovarjali, ona mu je pa nazaj razlagala. Ne. No, potem, če mrčka se posodobi, vidite, da malo žači elemente, recimo tega fantiča tudi iščeno, ne vem, kdo mi je takrat pomagal. Ne. To je zdaj vse iz arhiva sina, potem recimo recepte, aspik, ne. Enkrat meni oddaje tudi ta aspik dela, ne, žolco pa tako naprej. Potem recimo, to so njegovi meniji, kjer se lepo vidi, da recimo je propagiral pehtrano potico, ne, ki je res značilna tukaj za naše območje, ker pehtran ne poznajo tuk drugod, je pa povedal zadnji Štefelin, da pehtran v francoski kuhinji nikoli v sladicah ne uporabljajo. Da smo Slovenci edini, ki pač imamo pehtrano potico in da tudi pehtran damo v sladico. Da pa je pač drugje noben, tako pač on pravi. Ne. Tudi recimo pač res je hodil po svetu, na koncu bil pa po tehnolog, se ukvarja s tehnologijo, živilsko od tega, da je pomagal majonezo delati, argo kocko, razne druge stvari, res je bil opleten vse. In to tudi prenašal na druge. Ne. Tukaj kar nekaj fotografij, za katere nimamo ravno identificirano, kdo so te ljudje, mogoče nam to uspe tudi s takšnim takim popularizacijo. In pa to, kar je mogoče za nas najpomembnejše, ne, da si je zelo rad vračal na ravne pri Zdolah, odkudar je bila mama njegova. Ta hiška je žal seveda porušena oziroma je v nekaj požaru zagorela. Zdaj tukaj je pač lastništvo še vedno to Ivačičevo, vaga otroka to je mata. Ampak druži se je recimo, evo, imamo tudi tega doktora kemijskih znanosti Sevničana, tudi recimo bi lahko rekli z domačimi. Ne. Po materi, ki je bila izjemna zeliščarka, je tudi on recimo nabiral čaj. Imamo prav recept za njegov čaj, ne, tako da lahko si to pogledate, vam pa damo. Imamo potem kup izjemno uspešnih knjig. Ne. To on je res prvi, ne samo TV zvezda, tudi prva zvezda knjig. Čeprav kuharske knjige mi rečemo Valentin Botnik za Slovenijo, ampak imamo seveda že tisočletja nazaj tudi prve kuharske knjige. Tale je pa res njegova prva. Tale je pa recimo med zadnjimi, tudi letos je šla podobna, ni čiste enaka, ne, taka, no. Tako da res tukaj moram vsakeč se zelo zahvaliti temu gospodu, to je Peter Ivačič za ženo, to je na pokopališču, pokopanju v Radovljici, kjer imamo tudi te razstave. Je pa podaril nam številne, ne samo fotografije, ampak tudi različne predmete njegove kuhinje. Ne. Nič kaj posebnega bi šlo preko, nič kaj lepi tako, ne, nekih srednjega predmeti. Na kuga tako, ampak so pa njegovi. Ne. So pa njegovi, polno tisti mali pripomočko za okraševanje, v bistvu za pač vse, ne, tako bi rekla. No, še en pogled, takole imamo to razstavo o njemu v tej naši virtualni razstavi. Kjer smo namenili veliki delež tudi temu gospodiču, ne, še spet, to je naslednja zvezda, ker je trenutno ta slovenska, edina slovenska avtohtona pasma prašička in tudi na tem področju, to je res tako, bi rekli, tudi gastronomska zvezda, ne, še 15 let nazaj v gostilnah ni bilo Krškopoljca, ne, zdaj pa je najbolj pomembno in tudi dražje, da imamo Krškopoljca. To je, ne, kako se lahko dela z znamkami, ne, kako se recimo kako se naredi ena zgodba, ne, ki je dobra, ki je ta dediščinska, čeprav recimo vemo, da so pač ga tudi preganjali. Prašiček je res simbol bogatstva, zato ker vemo iz naše dediščine, da se je prav vsak del prašička uporabil. Ne. Nič od prašiča ni šlo v koš za smeti, bi lahko rekli. Ne. Popolnoma vsak del se je uporabil. Je bil uporabljen tudi koža, ki ni ravno najboljša za čevlje, ki ima lupnice,
ampak vse po uporabni, tudi začel rečem do naš druzga, pa za različne pač druge stvari, ker vedno rabiš. Ne? In potem seveda s tem povezano trgovanje, recimo to so prizori iz prejškega sejma, kot lovina recimo. Ne? Dobro, to zdaj ne moramo trditi, da bi vse kao škopolski prašiček, ker ni bil, ne? Ker so doma izganjali, ker so imeli tudi ljudje različne prašičke doma. Kako je različen krompir, so bili tudi različni prašički, ne? Bolj beli, ne vem, za tako mesovno, za tako, ta naš prašiček pa seveda bolj kot ne za mas. Ne? Spet sledimo arhitekturi, delom, poklicem in pa pri prašičku, tako kot pri vseh živalih, in to se mi zdi, da se premalkrat podarja, da so te živali bile zelo spoštljivo, zelo spoštovanje, ne? V, recimo, nekem tradicionalnem kmečkem gospodarstvu. Ne? Veste, da imajo imena, ne? Dobro, največ imajo krave, biki pa konji, ampak tudi po terenu vemo, so tudi prašički imeli imena, da imajo tudi kokoši imena, ne? In da so v bistvu za te živali zelo dobro skrbeli. Za prašičke še posebej, ker se edine živali tudi kuha. Se pravi, se je prašiča od tistega trenutka, ko se je pač skotil ali ko je prišel v hiši, pa do njegove smrti ali pa pač takole, ki je bilo namenjen seveda prehrani, zelo spoštovalo. Ne? Zelo spoštovalo. Jaz se spomnim na gastrata, kako je zmeričokal tisti današnjega prašiča, ne? Se z njim pogovarjam in tako naprej. Tako da ni bilo zdaj tega odnosa, kot ko časih zdaj nekateri rečejo tako krdo, mislim si najbolj studirajo tudi krdo živali. Ne? Ampak žival je bila spoštovana, njen namen je bil spoštovan in tako je ta žival tudi živela. In tako imamo nekaj fotografij, spod njih zelo veliko, recimo tale je tega prašička, tega kaškopolca klicala moj puba, ne? Izjemno ljubkovali in tako naprej. Ne? Ni pa toliko veliko teh fotografij, nekaj pač taki še malo gremo čez. Koline so bile veliki praznik, ne? Cela družina se je zbrala, vse sorte se je v kolina dogajalo, polno imamo orodi, polno imamo zgodb, različnih in drugačnih, tudi fotografiji, veselje in tako naprej. To nas ima tako čestno, kar ni tako bistveno. Tudi recimo res teh raznolikih predmetov povezanih s tem, novih, starejših in tako naprej. Ne? No, ta zgodba, veste, da je 70-ih let, ko so ga skušali pregnati, ampak v bistvu niso ga mogli. Ne? Vedno je tako, kar je prepovedano, večinoma nekako obstane, pa spet odnikne, ne? Ker so želeli, da bi pač druge stvari. No, to je prašiček te družine Ivanše, kjer si ohranil in kjer so tudi glavni zdaj za to rejce. Potem prašička imate, ne? Na vseh teh glavnih, simbolnih, srečonosnih podobah, ne? Vidite, tukaj je vse gor. Prašiček je tetelca, ne? Za novo leto, dimnikar, ne? Te trije glavni. Ne? Upam, da se še vedno primete za gumb, če vidite dimnikarje. Jaz se še kar, ne? Za vsak slučaj, mislim, normalno. Ne? Kako? Za denarnico. A je, za denarnico, ja, za tako. Imamo tudi, potem bom imel posebnega zavetnika, svetega Antona Prašičkarja, 17. januarja, ne? Po različnih farah njegovo podobo. Ustavnici, recimo, so imeli tudi zelo močno pač povezano z licitacijo krač, ker v tistem času se je pač prineslo krače, zato da je župnija lahko preživela. Imamo recimo tudi iz Brežic, ko so bili frančiškani, drug sveti Anton Padovanski, ampak tudi nekaj podobnega. Se pravi ogromno, ogromno teh zgodb in pomena in seveda tudi votivnega prašička. Ne? Votivni prašiček, se pravi prinesel se voščeno figurico, se s priprošnjo, da bo živina, predvsem prašički, da bo je zdravi. Ne? To je recimo tudi izjemno, izjemno, izjemno pomembno. Še nekaj podob, čisto kono. Evo pa ta naš prašiček, da malo pohvalimo našo sodelovko, ker seveda zdaj z tega prašička mi tudi delamo svojo zgodbo. Imamo radovednega, tam je všesa gor, ne, kar ni čist prav. Imamo potem veselega, ne, je že vesel nekaj, je že zvedel eno koma še gor in potem je zadovoljni, ko ima bo oba všesa dol, skoliko zbravi krškopolski prašiček. Ne. Tako da gledajte, vse se da, pa razne kratkočasnice, pa predcesti, pa tako naprej. No in recimo, tudi ta novodobna kulinarika, Konstovi, ne, obara pojsa kaškopolca, ne. Ko smo to šli gledati, smo nekaj, ej, ne, kaj zdaj obara, ne, dobiš v kozarcu. To so pa zdaj pač novosti, inovativne, če bi to moj strada videl, bi rekel, kaj so zmešani, ampak dobro, ne, tako to je.
Ne, mislim, polno raznih stvari iz tega lahko naredimo, tako da res je to, to tak vir. Drugo zdaj tudi, kar je zelo močno zaradi različnih spodbud, so seveda tudi ribe, katerim se mogoče malo manj posvečali, ampak imamo tudi zelo zanimivih dognanj. Tudi recimo, vemo, da pač riba ni bila ravno, ne, tisto, kar so si ljudje najbolj želeli, to ne tisti, ki so težko delali, ne, ker seveda z ribo se ne naješ, v sodobnosti je to seveda moderno, čeprav seveda sledimo pač uporabi rib spet dolgo nazaj, ne, tudi iz Rima, v rimskem času je ena zelo slavna omaka garnum, ki je bila prav narejena iz rib, pa je izjemno smrdela tudi, ne, ampak recimo to je bila ena taka kulinarična posebnost, evo, to je ta garnum, ne, v amforah tudi, ne, so to omako tovorili. In pa recimo potem imamo tudi te rake, potočne rake, spet podatke v naših potokih je bilo ogromno. Naši ljudje to niso toliko jedli, so pa v nekem trenutku ugotovili, da to jedo Italijani in Francozi in ko je pošla železnica, so se to lepo izvažali. Seveda so s tem zagotovili to, da so bili popolnoma uničeni oziroma iztrebljeni. Zdaj, kaj se bo zgodilo, ne vem. Ne. Drugače pa, kar se ribištva tiče, recimo Posavju, najbolj Kostanjevica, seveda ne zaradi Krke in pa seveda tudi zaradi bližine kartuzijanskega samostana Pretarje, ker recimo ta ribič, profesionalni ribič Jože Meten, na redkih je večino teh ulovljenih rib prodal prav samostanu, pa tudi seveda za postne dneve in tako naprej. Tako da včasih, ko se zdaj govori o teh ribah, je to malo romantizirano, ker niso bile ribe ravno tisto, kar si je posavski človek zelo želel v svojem sredaniku. No. Imamo tudi kar nekaj zrisanih, kakšne so različne, različne stvari, se spet zmišljujemo z tega na razstavi in tako naprej. Tako, no, recimo dva prizora še, tem kako kulinariko pač iz preteklosti prevajamo v sodobnost, ki je zato so velike zgodbe, ker seveda je to na nek način gastronomija, ne, zdaj se zelo povezuje z doživetji, s turizmom, tudi z dediščino, tudi recimo pač z nekim modernim načinom življenja. Ne. Če boste pač gledali malo po Facebooku, mislim, da je največ objav po moje hrane, sigurno zelo visoko. Ne. Po moje zelo visoko. Če pač gledate, kaj ljudje objavljajo, da so kaj fajn skuha, ne. Zdaj, ko se peče kruh z drožmi, je tega velik, ne. Teh fotografij recimo, pa potem kakšne novi recepti, pa kakšne lepe torte, ne, tega ogromno. Potem pa tudi seveda, če se kam gre in se lepo je. No, naredili smo tudi eno rekonstrukcijo mize različne, to je recimo en prizor prejšnjega tedna, ko je kuhal Italijan gospodič Jure Tomič, da je bilo v Brežice, tudi zelo slaven že, ne. Pa še z druge strani, pa recimo najbolj slaven gost naše razstave, profesor Jasen Bogataj, ki je od tistih, ki je tu zaslužen, da smo Evropska gastronomska regija, ker je v vseh teh komisijah nas je tudi obiskal na razstavi in tudi na to steno zapisano miso, predvsem Jana Zatrdine, ker on se je dnim tudi ukvarja. V Novem mestu recimo imajo zdaj prav razne menije narejene po teh Trdinovih zapiskih, ne, ker veste, Trdina je hodil po Trdinski, se pravi tudi po naših krajih, ne, se te regije se več čas tudi prepletajo. No, to je še pač par prizorov, čisto tako. Zdaj pa v bistvu, ne, evo tako, za konec vas še vabim jutri. Jutri odpiramo novo razstavo, posvečeno Ivašiču, ker zdaj pa pri nas prihaja razstava iz muzeja radovljiške občine, on v Radovljici ure. Zato imamo letos še posebno sodelovanje. In ravno danes je naša kolegica Miša Kovačič je bila zadolžena, so prav ručno pripravili, ne, razstavo s knjigami, z drugimi stvarmi in slavimo tudi 20-letnico Združenja zgodovinskih mest Slovenije, obe mesti sta tukaj, tako da jutri va kuha Tomič, to zgolj skupimo v jugemo, vidim, kar šla bo ta. Potem pa imamo cel teden, naslednji teden povezan raznimi temami, kot nasnovni dediščini, potem imamo naše arheologinje, kaj je propotalo v loncu v tem času prazgodovine oziroma Ajdovska jama in te časi. Potem bo Miša, ki je to tukaj soboto predavala. Ja, zdaj imam nasmetljati. Ok, tako. Zdaj
To pa delamo zdaj z Garcijo Kosencem, pa pa super baterijo. Lepo zdrav, moje ime je Frančišek Karel Rej. Pred 346 leti sem se rodil v Radovnici. V začetku 18. stoletja sem kot slikar obšel v Gradec na povabilo grofa Hatemsa, ki mi je omogočil nadaljnje šolanje v Italiji. Na Slovenskem sem znan predvsem po poslikavah Viteške dvorane gradu Brežice. V celotno poslikavo velikega dvoranskega prostora sem dodal prizore iz grško-rimske mitologije, ki hkrati ponazarjajo štiri elemente. Do mene je prišla novica, da v Brežiškem gradu želijo spet predstaviti zgodbo o štirih elementih na nenavaden način. Vsekakor bom moral to doživeti osebno in te vabim, da se mi pridružiš še na dogodku. Od 20. do 26. oktobra 2021 te pričakujemo v Posavskem muzeju Brežice.